Zahvaljujem se za vaš obisk. Moram pa neke stvari povedati v zvezi z mojo igro. Jaz po notah nisem igral že 75 let. Jaz not več ne poznam in po notah več ne igram. In tudi ne moram več igrati. To, kar bom igral, je naslov improvizacije. To pomeni, da ne vem, kaj bom igral, tudi ne vem, kako bo izpadlo. Improvizacija pomeni, da bom sproti komponiral. Tudi na pamet se ne morem ničesar naučiti na pamet. Ker bom igral, bo sproti ustvarjeno. Najlepša hvala.